Zdravo, sine, kak si? Kakav na robe da me kličeš? Nič, samo slabo se počutim, pa zato prijem prej domov. In zato me kličeš? Pač vse veš, da imam veliko dela in se ti ne morem javiti. Ej, srček, kje si? Jaz te čakam, veš, kako lepo obleko sem našla. O, Anabel, kaj danes so plesne? Da, kaj si spet pozabil. Majkokrat se je to zgodilo. Ne, samo pač glede tega. Padel sem z rolko, imam rano na koleno. Jutri bo še boljše, samo res ne morem biti plesat. Oh, se je vredo, ti si tako vidi, pač jaz tam vedno čakala. Mike, kaj se včeraj začel dobro za hišo? Danes ga namreč nikjer ne vidim. Ne, pozabil sem, veš, da se moram zaučiti. Vse ni daleč. Upam. Danes gremo zatem k zdravniku. Že dalj časa se slabo počuti. Pa da vidimo, kaj je narobe. Pa ziher je samo neka viroza, pa prehlad. Čakaj! Prosim za lišče rože v svoji sobi in spalnici. To še naredim, pa grem. Zakaj so te rože tako hudo pomembne? Vsak počaka. Jaz se imam za učiti, samo 5 tednov še, no. Majkno, počakaj, pa mi te rabimo zdaj. Kje je zdaj kaj Luis, da ga pelje na sprehod po konec? Še vedno ga ni, oziroma ga že ni 5 tednov. Kje je zdaj ta povoja, da ga grem iskat? Samo nalogo še shranim. Anabel, vse je narobe. Ne morem več. Ata bo umrl. Luis je izginil. Računalnik mi je crknil. Glej, karkoli je narobe, jaz sem vedno stala ob strani. Samo vedeti moraš, da nič ni večno, ne? Že 5 tednov je dovolj, da mine. Kaj, gremo danes na plesne? Oziroma ga že ni 5 tednov. Danes gremo zatem k zdravniku. Pa mi te rabimo zdaj!